Imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Pridi, Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in živni ogen svoje ljubezni. Pošli svojega duha in prerojeni bomo in prenovi boš obličje zemlje. Gospod Sveti Duh, prosimo te, bodi v tem večeru z nami in daj nam obilje modrosti in svojega uvida, da bomo ob tem srečanju nekako spoznali in razumeli, kaj nam želiš povedati, tudi morda skozi to trenutno situacijo in krizo, pa tudi da nam boš pomagal skozi to srečanje lažje doživljati ta čas, v katerem trenutno smo. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. In Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako, dragi naš domačin, pater Kristjan, midva sva se zadnjič pogovarjala, da bi se malo oglasil na tem našem srečanju in oziroma, da bi nam spregovoril na enem takšnem srečanju, pa sem dal takšen delovni naslov, kako preživeti korona čase. Zdaj smo že v drugi karanteni, nenehno smo bombardirani z raznimi informacijami, tudi dezinformacijami, ukrepi so, ki nam marsikaj preprečujejo in onemogočajo. Morda smo celo v stiku bližnjem ali pa smo morda celo sami kdo doživel okužbo. Pojavljajo se razna čustva, a ne? Od strahu do jeze, do zmedenosti, do nekih želja, da bi se vse skupaj končalo. Strah je na več nivojih, ne samo recimo, da bomo zboleli, ampak tudi kaj bo z preživetjem, kaj bo z našim podjetjem in podobne stvari. Torej, ta čas, v katerem smo, je tako za nas, za naše osebno življenje, tudi psihično, pa za družbo, za odnose, zelo velik izziv. Pa bi morda v tem duhu te malo prosil, da mogoče nam kaj poveš, a ne? Tako. Absolutno dober večer, hvala za povabilo, sem zelo vesel, da lahko govorim nekaj tudi svojim ljudem, ne, svojim domačim, ne, kot ti rečeš, ne. Jaz jih už Mihelo vedno naslavljam, dragi moji rojaki, ne, ker to je to, ne, iz tistih korenin, kjer izhajaš, tam je najpomembnejše, da se vedno tja to znova tudi vračaš, ne, ker to je nekaj, kar nas je najgloblje zaznamovano, tisto, iz česar smo. In zakaj vam to govorim, ker ko pride takšne stiske, kot je recimo to, kaj te ostane? Družina, ljudje, ki te imajo radi, ljudje, ki jim jih lahko kličeš, ki jim lahko poveš, da ti je hudo, da si v stiski, da ti je dolgčas, da ti je grozno, da te je strah in da lahko z njimi moliš. To je nekaj, kar je najpomembnejše. Ostane takrat družina. In ne živim samostano, kot vsi veste, ne, mi tle smo se morali tudi na svojski način zbrati skupaj in reči v redu, kaj bomo zdaj mi, ne. Prvo, kar je, da se zaščitimo molitveno, ne, da bomo več molili za ljudi, ki so tam zunaj, da bomo več premišljevali, da bomo te maše, ki so vse nam dane, da jih bomo še bolj pobožno odmaševali in bolj zbrane in da bomo tam tudi vključili vse tiste ljudi, ki tudi, če jih ne poznamo, ki trpijo, ki so v kakšnih težkih agonijah in strahovih. In torej, če je ta strah realen ali ni realen, karkoli je že s tem strahom, ko je strah, je nekaj, kar je najtežjega v življenju, veliko krat temu tako rečemo. Prihaja mi na misel ona
zgodba tam iz puščave, ne, kjer je kuga srečala karavano po sredi libijske puščave in so jo vprašali, ta šef karavane je rekel, pa kam kuga ti greš? Ne? In kuga je rekla, jaz grem v Kairo, v glavno mesto Egipta. In kaj boš tam delala? Ja, jaz sem kuga in glede na to, da sem jaz kuga, jaz pobiram duše. In oni so se vsi zgrozili, kako lahko je tako brezbrižna, tako nesočutna, tako surova do ljudi. In ona pravi, to sem jaz, jaz grem tja in bom to vzela. Ne glede na to, da se vi tukaj jezite, preklinjate, molite, prosjačite, jaz grem. In je odšla. In čez par ur se je vrnila in sabo pripeljala ne 150 duš, kot je obljubljala njim in grozila, ampak 1500. Pravi, kaj pa s tem, a nisi obljubila samo 150? Pravi, vsi ostali so se pa kar sami pridružili zaradi strahov, groze, agonij. Skup so padli. Enostavno jih je strah prevzel in so z nami. Karkoli že ta zgodba pove, vse nas je strah. Ne? So ljudje, ki meni rečejo, jaz sem pa čist ne, brezbrižen do tega, ne, to je čista zarota, ne, ljudje so se zmislili, gospodarstvo hoče nekaj, farmacevtske skupine in grupe hoče doseči nekaj izjemnega, zadaj je na sama politika, ljudje hočejo nas, da je enostavno zasvojiti, ne, in bodo zdaj ne take geto, ne, v katerega so nas vse potisnili, ne, in bodo zdaj iz tega ven naredili nekaj, karkoli, ne, strah pa je odzunaj, okužbe so odzunaj in kako pa zdaj pravilno odreagiraš na to, na kakšen način sploh odreagiraš na to korono, ne, da je zdrav način, da je krščanski način, da je optimističen način, da je moj način, da mi lahko nekaj naredimo in največkrat rečemo, da je zdrav način, da se mi povežemo skupaj. Ne? Samostalno rečemo, da so to ene prave duhovne vaje za nas. V tem času mi lahko naredimo vse tisto, kar sicer nismo mogli narediti. Ne, ne samo, da sobe počistimo, ne samo, da izčistimo vse ostale stvari, ne, ki so hodniki in garaže in vrtovi in vse to, ampak da začnemo čistiti naše odnose. Nekaj, kar je verjetno najtežje. Mi veliko krat govorimo o tako imenovanem potrpljenju, ampak tisto pravo potrpljenje pa je, da v teh časih se toliko miriš v sebi, da toliko molitve ne drži oziroma toliko zmoriš v sebi, da se toliko umiriš, da lahko greš tudi k nekomu, ki ima mogoče že dolgo nisi odpustil, ki imaš z njim kakršne koli že nerazčiščene odnose, nerazčiščene razmerje in da greš k njemu in ga prosiš odpuščanje ali pa ga prosiš, da bi se vidva pa končno pogovorilo o stvarih, ki so že dolgo bile neka čudna osedlina, ne, ki nas moti, ki nas ovira, ki nam preprečuje, da bi bili prijazni ljudje. To je ena takšna samostanska drža, ne, če vam to malo pripovedujem, kaj v naših vrstah delamo. Ne, duhovniška globoka zaveza, ne, da smo bratje med seboj in se mi na ta način zdaj vzamemo prav za post, zdaj smo skupaj, smo več skupaj, nismo več tako vse posod razpeti med ljudmi, med verukami, med skupinami, med predavanji, vse mogoče duhovne vaje, vse to je danes na neki način ustavljeno. Smo pa mi, a smo družina, a nismo družina, a smo mi na neko pričevanje, na skupnost, ki pričuje, da Bog še obstoje, da ljubezen na zemlji še deluje, lahko to mi v sebi na neki način odražamo in zaživimo, ali ne zmoremo. Ne? Imate tam Klarisa, recimo v Nazareh, ne, sem veliko krat tole sestro Katarino, ko smo jim samostan gradili, spraševal, kako vi živite skrb? Kako vi lahko ženske živite skrb, ko ste tako biološko v bistvu odvisne drug od druge, organsko ste odvisne drug od druge, ne? In ona je meni vedno rekla, veš, če pri nas pride med ženskami do kakšnih besed, ne, ki niso najbolj primerne in se kakšne malo več pove, kakor je res mislila in čutila, ne, po domače, kadar pride kakšni konflikti med nami, mi ustavimo dnevni red. In se usedemo in pogovorimo in dokler nismo, se ne pogovorimo do konca, ne gremo z dnevnim redom naprej, ker je v naši skupnosti takrat en spor
in ne moramo živeti tega. Ne. Mi smo neka odrešenska skupnost na zemlji, ki moramo ljudem pričati, da svoje molitve in svoje držo lahko gojimo ljubezen med seboj, ženske med sabo in da Bog živi z nami in da smo zato tu, da bomo molili za one ljudi, ki so tam spode v dolini, ki se trudijo, matrajo, ki so vsak dan v kakršnih koli že stiskah in časih trepetajo, kaj bo z njihovimi službami, njihovim delovnikom, njihovimi otroci, njihovimi zakonci, njihovimi starši, bolezni, kar koli se že dogaja. Ne. In vsi samostani, ne, da vam z tega stališča pripovedujem, smo ravno temu zavezani. Ne. Nobenega smisla nima biti za zidovi, sam živeti, sam v celibatu, ne, če nimamo mi pred očmi vseh vas, vsakega posebej, ne samo sorodnikov, prijatelj in tistih, ki molimo za njih, ne, ker so nam blizu, ampak za vse ljudi, ki trpijo, ki so v težkih stiskah po teh dneh, ki so res boleli, ne, ki so na pragu odhoda, ki so v kakšnih kompliciranih, težkih stanjih. To je naš cilj tam, bo samostalno. Ne, za te ljudi molimo in veste, da ste vi vedno v mojih mislih in mojih molitvah, ne, še sploh, ker ste vsi domačini, ne. Ker ste res moji ljudje, ne, in mi smo vsi zavezani, da vsak te svoje ljudi prinese vsako jutro na oltar, ko tam molimo in se direktno spominjamo, ne vsakega od vas, ker nas ne poznamo po imenih, ampak vse, ki trpijo, vse, ki so žalostni, vse, ki hrepenijo, ki si želijo boljšega, ki so na poti, da bi uresničili svojo ljubezen, da bi spoznali nekoga, ki bi jih imel rad, da bi spoznali nekoga, ki bi poskrbel za njih ali da bi oni zmogli za koga poskrbeti. Ne. To je ta korona v naših vrstah. Seveda je tudi pri nas kakšen dan strah, ne, in če kdo karkoli že začne preveč krehati, kihati, ne, ga bomo mi takoj poslali na testiranje, ne, in vas bomo recimo res poslali, ne, ker vemo, da če v naše vrste to pride, potem je to 1, 2, 3, bomo čisto vsi oboleli in ne vemo, kdo bo potem sploh maševal in kdo bo sploh skrbil za nas, ne, ker mi v bistvu skrbimo sami zase. Ne. Tako da je to ena preventiva, ne, ki jo tudi seveda čisto vsakdanje, ki je pomembna. Pomembno je pa seveda, da gojimo te medsebojne odnose in zelo drugače, kot smo jih sicer gojili. Zdaj sem v teh dobah lahko napisal tudi kakšne knjige, ki jih sicer prej nisem, ne, ogromno je teh študentov, ki hoče vse mogoče stvari, ne, in jim lahko prideš bolj blizu in jih bolj razumeš, ne, kako je to zdaj, kar naenkrat biti doma, ko si komaj odšel doma in ne možeš nazaj domov prihajati in vse te družine, ki so globoko razcepljene, ki poznamo, da se je nasilje zelo povečalo v naši družbi in da se alkoholizem povečal in da se razne zasvojenosti so kar naenkrat izbruhnile spet na novo na dan. Ne. Za vse te ljudi mi molimo. In vem, da molitev je tista, ki v teh časih resnično največ pomaga. In jaz vem, da vi vsi, ki nocoj mene tukaj poslušate, da veste, da smo zaradi vas tu, za vas tu, ker drugačne bi bilo nobenega smisla, da živimo v samostanih in da živimo svoj celibat, ne, in da živimo sami. Ne, če nismo v polnosti za vas in z vami, da se izročamo v Božje naročje. Ne. To je tak pogled, ki ga imam jaz. Ne. Skratka, če zaokrožim, je to en čas milosti za nas, ne, ker je res, kako si urediš, kako razumeš stvari, na kakšen način si jih razložiš, tega je ogromno odvisno, kako gledaš na svet. Ne. Lahko si totalni pesimist, ne. Celo rečemo, kakšna razlika med pesimistom in optimistom, rečemo, da pač optimist nima vseh podatkov, ne, ker sicer bi bil tudi on pesimist. Ne. Kako gledaš na svet, gledaš na jutrišnji dan? Zdaj v teh časih nas tudi zelo skoncentrira, fokusira, rečemo, na sedanji trenutek. Vse mi ne vemo, kaj bo z nami jutri. Zdaj smo tukaj res, mi smo in drugega ne bo. Mi smo družina in druge najbrž ne bo. Mi imamo ta čas in ta čas bomo mi preživeli. Ne? Mi smo vrženi v ta svet v tem času s temi boleznimi, s to sodobno kugo ali korono, kakor nekoli že imenujemo, mi živimo s tem, ne? In je pomembno, na kakšen način bomo mi to živeli, ne? Vemo, da bo tole odšlo, ne? Ker se kuge so še prešle, po dveh generacijah so, pa po dveh sezonah so vse odšle, ampak kaj je
stalo od odnosov po sentistem, ne? Kdo smo zdaj mi, kako smo se spremenili, ali smo mi v tem času zdaj res se bolj zbližali, smo bolj začutili drug drugega, je žena rekla, pogledaj, zdaj pa jaz lahko še svojo ženstvenost malo zaživim, ne? Prej sem bila samo mama, pa delovka, pa v kuhni, pa v službi, vse posote, lahko jaz še svojo ženstvenost zaživim, ali kdo sliši vodu do mojih strahovih, o mojih najglobljih repenenjih, ne? Bo moški lahko rekel, da bi pa še jaz želel, da bi mene kdo razumel in da bi kdo mene pohvalil in bil ponosen name in mi povedal, da sem naredil dobre stvari in da je lepo z mano živeti. In otroci najbrž hoče tudi te stvari slišati. Vemo, da so tudi ti otroci vsi zdaj doma in da smo vsi zelo, zelo napeti, jaz tega svoje sodelovce gledam, ne? Nas je 16 na tem inštitutu, 17 z mano vredne in vsi so poročeni, so zdaj vsi doma in velikrat me kličejo in reče, boljše pride tja, da si na delovne mesto, ker zdaj smo še enkrat v šoli, da vsi se ukvarjamo na novo s temi računalniki, ki smo jih prej preganjali, zdaj smo obvezani na njih in prav zasvojeni s temi ekrani in enostavno otroci so popolnoma nemirni, midva sva nemirna, midva ne veva, kaj bi drug z drugim, vsi ko me čakamo, da kam gremo in kam gremo, se na fino skregamo prej še, ne? In je to zdaj kakšno življenje, kaj je to, kako se morata oče in mama zdaj tle najprej med sabo pogovoriti in umiriti, da lahko otrokom data potem ta mir, ker to je nebeško, ker vsi čakamo od staršev, da bo se ona dva zmogla iti skozi to in nam pokazala model, kako se preživi in tak čas, ko je res stresen, ko si vezan samo na domačo družino, kjer je lepo, da si doma, ampak rabimo tudi znanje ljudi, sploh otroci rabijo svoje sošolce, rabijo ljudi, ki so z njimi, rabijo igrišče, potrebujejo druge ozira, torej socialne ozire, nekih enostavno niz. Pubertetniki, mladostniki, to trpijo zdaj še in še, ne. Le po Ljubljani je tega ogromno, ne, veste, da imamo nenehna preganjanje tle za Ljubljanco, ne, ko je seveda zvečer ti ljudje pač ne zdržijo in malo hoče iti okrog, ne, in je seveda edino pravilno, da je prepovedano. Starejši ljudje, ne, bo penzionisti si delajo kar svoje privatne bare v kleteh, ne, se potem tam zbirajo, ne. Res je ena stiska, ki nikoga ne obsojamo, ampak na kak način razrešuješ te krizne čase, ne, kako pristopaš, tle se res najbolj pokaže, kdo si in kaj si, na kakšen način skrbiš zase in skrbiš za druge. Ne. Dobro, jaz zdaj veste, da sem profesor in da bi lahko govoril vam celo uro, ampak jaz bi pa rad kakšen odziv od vas raje dobil. Ne. Kakšno vprašanje, kakšno komentar, vaša izkustva. To je cilj tega, ne? Je, ne? Ja, če ima kdo vprašanje. Karkoli. Sicer sem opazil, da je nekdo dvignil roko. Martina Price, jaz sem tudi hotela to reči, da sprašujemo, a je dvignila roko, ker je želela kaj povedati, ali je samo pač vsi popravila, ne? Ali si je samo frizor popravila? Katarina, kako pa vi doživljate te čase? Povejte nam. Vi ste družina, ne? Ja. Zdaj, ko sta naša, mi dva imamo dva fanta, v prvem pa v tretjem razredu. In dokler do pač teh jesenskih počitnic sta bila v šoli, zdaj sta pa doma, tako da mi dva tudi delava od doma in je včasih kar izziv, no, kako vse to stlačati v urnik, ampak se pa vedno znova pogovarjava, da sva hvaležna za to, da živimo v takem okolju, kjer lahko vstopaš iz hiše, pa si že v bistvu v naravi, pa greš lahko na sprehod, pa ne vem, no, ni zdaj toliko zelo strogo vse skupaj glede tih ukrepov, tako da, ali pa pač še vse en lahko pobegneš v gost. tako da, ne vem, po en strani sem vesela, da smo skupaj, je pa, več skupaj je pa včasih malo izziva, tako kot ste prej rekli. Je pa, mi dva mama še ta blagoslov, da mama je štuk niže moje starše, ki sta še zelo vitalna in zelo pogosto vskočta, ko je treba
malo več časa službi posvetiti, pa se lahko na dva pol otrokom malo bolj posvetita, pa jih malo odpeljeta tudi ven ali pa kakorkoli že. To so vaši starši? Ja. Ja, očitno imajo krasnega sina, nekaj drugače lahko so tam vse sorte, ne? Da imate vi ene take odnose, vzdržujete z njimi, da lahko drug drugemu zaupate, ker to je v teh časih pa res ena izziva. Tle se dejansko pokaže, kdo smo in kakšni so naši odnose, koliko se razumemo, koliko smo sposobni sočutja, koliko smo sposobni sodelovanja, vse pride na dan. Nikdar tako kot ravno bolezni ali pa v kakšni take epidemije, kjer smo enostavno prisiljeni in vidimo, kdo je tisti, ki nam res pomaga in komu smo mi takrat. Damo več naklonjenosti in razumevanje, ne? Super, krasno. Evo jih. Ej, bravo. To je, Oton je tam mlajši, Filip je pa danes, ima malo težav nekega trebušček matra, pa je šel. In kaj Filip hodi že v šolo? Ja, oba. Oton je v prvem, Filip je pa v tretjem. Seveda. Super. Drugač pa jaz, zdaj vidim tle, da je gospa Alenka Prelc ima tudi eno vprašanje, je ena zapisala v čet, da damo še drugim besedem. In sicer njo zanima, kako se podbuditi najstnika, da spregovori. Najstnik je z mobijem in je zadovoljen in se zamoti sam s seboj z videi, pogovori po messengerju, ampak to ni pač, kar je pogovor, pogovor je biti drug z drugim. Tako da, kako, a imate kakšen nasvet? Kako najstnike spraviti v ta ena na ena pogovor? Ja, to je Alenka, ne? Gospa Alenka, to je vprašanje za 300 milijonov dolarjev, veste to, ne? Ja, prvo, kar moramo razumeti, tile mladostniki niti pod razum niso tako samostojni, kot se oni kažejo. Tile mladostniki si v globoko v sebi želijo biti stalno v odnosu z nami na svojski način, ne? Oni vas bolj potrebuje, kakor vas potrebuje petletni otrok. Petletni otrok lažje zdrži cel dan brez vas, kakor en mladostnik, kaj vam hočem povedati. Pri teh ljudeh je veliko krat se spomnim, ko smo še ta mladost izmere enaka, ne? Na vrata napišejo stop prepovedan zlasti mami, ne? Vklepajo spode bi moralo pisati, mami, ti prva pridi, ne? Samo jaz ne vem, kdaj naj ti prideš, ne? Ker sem jaz samo sebi tako razsut in tako razstrančiran, da dejansko je sam sebe ne poznam. A lahko ti ugotoviš, kdaj moraš priti k meni in si lahko toliko strajna, da mi boš pomagala. Ti mladostniki se bodo upirali nekaj, oni iščejo, kdo so, sam pogledajte jih, kaj vse nosi. Oni se barvajo, da se nosijo različno modo, vse tetovirajo, vse mogoče stvari, prizore menjajo, vsak dan je nekaj drugega, ker iščejo sami sebe v tem svetu, da bi končno, mi rečemo, da bi našli svojo identiteto, da bi več ugotovili, kdo so in kaj v življenju zares hoče narediti. Kakšni ljudje v življenju nikoli ne ugotovijo, kaj bi zares radi, jaz mislim, da je to največja tragedija. Ne? Tako da vse, kar je treba tle absolutno povedati, nikoli pustiti mladostnikov na mir. Normalno je, da jim je treba dati malo prostora, ne, in da ko se razjezijo in ko se te stvari naredijo, ne, da greste po tistem umirjeni knjigo, rečete, nekaj si bi hotel povedati, bo nekak ti ni šlo. Ne. Pri 16 letih se začne šele tale desna, torej možganska hemisfera, ki je zagovor šele vzpostavljati, ne, in tam nujno rabimo mamo in očeta. Nikoli nismo tako potrebovali očeta in mamo, kakor v tej dobi, v kateri zdaj živimo, ne. Majhen dojenček rabi, se vrže ob tla, rabi očeta, da ga dvigne in nese sosednjo sobo in umiri. Pubertetnik to dela dnevno. In sam sebi ne more pomagati, sam sebe ne razume, sam sebi je odveč, sam sebe preiskuje, hoče biti v družbi privlačen, atraktivan, da ga vsi občudujejo, razumejo, sprejemajo, imajo radi, ne? Od doma beži istočasno, zmeraj nazaj na dom, domov hodi, da bi doma dobil potrdilo, da je vse v redu z njim, da je on za dost dober, da lahko gre tudi v družbo, tako da to je cela plejada teh čutenj, ne, ki jih ti mladostniki morajo predelati. Ne, in mogoče za nas nocoj samo to neverjetna njihove besede. Ne, ko rečejo, za dost te imam, zgin, se neč ne razumeš.
ne imamo dokazovati, kako vi vse več razumete kot ono. Ste se lahko čisto mirjeni in tih in reči, ste se lahko meniti to tudi poveš na način, da te bom razumela. Ne? Ta notranji mir. Mame, vi točno veste, kako ste otroke spravili spat. Ne? Če ste vi šli zvečer od dvoletnjo pa rekli, prosim, da zdaj zaspiš, ker pride soseda na obisk, ne? Lahko od sosedi kar odpoveste, ne, da ne bo hodila na obisk, zaradi tega, ker se otrok ne bo umiril. Ne. Morate se vi z njegovim srčnim utripom in dihanjem in vse srečati, ne, sinhronizirati, rečemo, savinčani. Ne. In potem počasi se umirite in oba zaspita. Ne. Upamo, da ne bi preko on. Ne. Pubertetnik je popolnoma isti, samo da ima več besed, ampak tudi on rabi nekoga, ki ga umiri, ki ga razume, ki te njegove izzive in vse tele stvari zna urejati in ki mu da razmejitve, ki mu pove, da je dobro, da veš, kje si, kdaj hodiš, s kom hodiš in kdaj prideš domov, da je to splošna odrasla skrb. Vi najbrž vsem poveste, kdaj boste prišli domov in kje ste in kaj delate. Zaradi tega, ker želite, da nekdo ve, kaj se z vami dogaja. Pubertetnik podobno sam tega vam ne bo povedal, on bo delal ravno nasprotne stvari. Ne? Tako da pogovor, umirjenje in še umirjenje, ne? Ker če ti ljudje kaj o čem so res ustrajni, so v svoji neustrajnosti, ne? Ker pri njih je zjutraj tako popoldne, drugač zvečer spet nekaj drugega. Ne? Tako da takole vprašanje so samo znamenje, da imate radi svoje otroke in da skrbite za njih, včasih jih je pa težko razumeti, ker oni sebe namreč ne razumejo. Ne? Ok, je veliko govoril, ne upam, da sem vam tudi kaj odgovoril. Ne? Alenka je to, ne? Hvala, Alenka, ne? Tudi ona se tukaj le zahvaljuje, napisala hvala vam, kako sem Bogu hvaležna, da sem slišala vaše besede in da sem vas začutila. A nikoli nimaš občutek, da te sliši in kaj naj grem proč brez zamere? In kaj naj, ja. Jaz ne razumem čisto točno, kaj je mislila s tem. Zdaj sem tukaj. Aha, pozdravljeni, Alenka. Ja, dejte kar vprašati, takole bo mogoče najboljše. Te najstniki, to so naša bodočnost in res, sicer je res moj tretji, ampak kljub temu je tako kukor ta prvi, ker enostavno se čutiš Bogu še toliko bolj odgovornega, da po 17 letih prve dve izkušenje, vidiš, spoznaš, dojameš in jih skušaš zavezo vzeti, da boš drugače ravnal, da boš boljše ravnal. No, potem pa pride življenje, ko se postavi v tako izjemne situacije, kakor je zdaj ta naša korona, še posebej njemu, ki je maturant in pravzaprav ne bi bilo vse tisto lepo in prijetno in so postavljeni biti sami sabo. Ko ti vstopiš do najstnika, ker enostavno on redko kdaj pride k tebi ali pa privihra in ima eno sekundo časa in ti pravzaprav naenkrat izgovori vse, da je ena taka poplava, da sploh ne veš, kje bi odgovarjal, kje bi ga začutil. Če pa ti stopiš do njega, pa mu kaj rečeš, pa dobiš spet našem naval odgovorov, da si prizadet, pa enostavno ne zmoreš dojeti, ti spet načne gre skupaj in si pravzaprav ti sam sabo v stiski. Gospa, jaz vam bom sam nekaj povedal. Ne? Jaz sem bil v življenju ogromno porok, veliko več v Amerike kot tle. Ne? In kaj se tam imajo na navado, da se tile mladi ljudje staršem redno zahvaljujejo za to, kar so jim dali v življenju. Veste, kaj se jaz tam slišal? Draga mami in oči, hvala, ker ste zdržala, ker sem bil nemogoč. Hvala, ker ste takrat, ko sem jaz vaje zavračal, vsem zdržala in prišla drug dan k meni in rekla, oprosti, nisva te razumela, lahko še enkrat poveš. Hvala mami, ko veš, da smo vse narobe delali, ne da si ti bila jezna in žalostna in da si jokala in smo te vsi sveti smejali. Hvala, da si zdržala, ker zaradi tega smo danes mi tle in smo lahko tvoj ponos. To je to, gospa. Ne? In,
Sej zdržati je res, ne, sej jaz tle učim tele naše študente in jim je res zacrkam zdaj, ne, in veliko krat jim rečemo, sej, če bi jaz tole korono ustvaril, vi lahko mene krivite, ne, ali profesorje, ali starše, ali ne vem kaj, vsi smo v tem čovme, ne, samo vprašanje, kako se razumemo. In je pomembno tem ljudem to dati en odgovornost za njihovo vedenje, njihovo obnašanje, njihove besede, ker če te odgovornosti nimajo, potem on njim mi škodujemo, ne, oni morajo biti odgovorni za to, kar počnejo. Ne? Počasi, ne, tako, ampak počasi pa gre do tega, ne. Super, gospa, ne. Lepo. Tam ne imamo neko gospo Sitar, ne, Dani, kaj bo rekla tale dama, ne. Sem vas začel skar klicati, tiskaj tle na okencu, verjetno bi rad kaj povedal meni, ne. Kaj pravite? Nekdo se približuje, on nam bo gotov. Dani, vi boste gotov nam kaj povedal, ne? Ne slišimo vas. Govori, pa ga ne slišimo. A zdaj bo? A zdaj ga pa slišimo. Povejte nam. Dani, povejte nam kaj lepega. Lepo, lepo vas pozdravljava mi dva iz Leskovca pri Krškem. A ne, sva se priključila. Ker so najo povabili, a ne, in sta povezana z župnijo tudi na poseben način, preko župnika Sandija in nekaterih, katerimi se poznamo. Tako da zelo, zelo sva vesela, da se tole dogaja, da ste vi, gospod pater, a ne, tudi danes gost, a ne, in ker imate toliko izkušenj in toliko stvari dobrih veste in lahko poveste tudi te stvari, a. Predvsem je to zanimivo, kako, jaz bi pa mogoče res tole izkoristil priložnost, pa bi še enkrat vprašal, mogoče tisto zadevo še malo bolj specifično, recimo, ko ste prej govorili o tem, kako v korona času pač nekje preživimo, kako pravzaprav mi dva kot zakonca, kakšna je to priložnost za naju, a ne? Priložnost, da v bistvu tiste odnose, ki smo jih zaradi prehudega tempa, v katerem smo bili, mogoče zanemarjali ali pa kot eno coklo vlekli za seboj, da tiste odnose poživimo, da na novo na nek način začutiva to pripadnost drug drugemu, da na novo obnoviva, pravzaprav obnoviva poročne obljube. To je priložnost, čeprav je direndaj, čeprav so obveznosti, čeprav je teh zoomov, ki jih imajo otroci s šolo in tako naprej, res veliko, ampak kljub temu vse pravzaprav smo vedno hrepeneli po teh časih, da bi bili lahko več doma, da bi se bolj posvečali drug drugmu, da bi lahko, bi se reklo, to pa ono ponordili, postorili. Zdaj pa, ko imamo, zdaj bi se pa pritožvali, češ, da nimamo koncertov, pa nogometnih tekem in tako naprej. Skratka, sem tako konkreten, ne še bolj. Gospod, jaz nisem poročen, jaz pojma nimam. Lahko vam pa povem, ne, lahko vam pa povem veliko iz teh izkušenj, ki jih imam tle. Jaz delam ogromno terapij, ne, tedensko po časih, tudi po 30 barov, ne, vse mogoče, ne. In kaj jaz zagotavljam pri teh ljudeh? A veste, da je to nekaj neverjetnega, kako se mi malo slišimo med sabo, ne. Včasih bi kakšnim ljudem tako rad povedal, kaj, kako bi bilo, če bi se vidva danes popoldne zapeljala, recimo za vikend zapeljala v Piran in se imela fajn. Ali se da ti ljudje, to je projekt, ki ga sploh ne zmorejo, ne. Imela fajn, pa pogledajte, kaj vse je on meni naredil. Gledajte, kaj vse je on meni, ona meni naredila. Kaj če bi rekli, vojne je konc. In da se en dan dejte vidvo narediti si drugače, ne. Dejte nekaj zmort, pejte me eno božjo pot, zmorte tam zase, ne, da bi zdržal, ne. Ker v bistvu mi smo res tam pri poročni obljubi rekli, da bom s tabo sreči, nesreči. Ko boš ti na tleh, bom jaz zate trden. Ko boš ti imela depresivne in slabe dneve, ko te bo vse raztrančiralo, evo, bom jaz takrat za tebe tam in bom tih in te bom sam poslušal in te ne bom reševal problemo in te ne bom še več naložil. Vse ni čudno, le kakšno si, da te nihče ne mara. Ne? In da bom jaz takrat zdržal in te ne bom rekla, vse si vidiš, kakšen si, nikoga ne razumeš, otroci so ti odšli, sploh ne veš, kdo so ti tvoji otroci. A lahko takrat rečeva, poglej, mi dva pa lahko nekaj narediva, ker če kaj rabiti naši otroci je, da se starši med sabo povežeta. Ne? Poleg tega pa mi imamo samo drug druzga. Kola pa še imamo življenje. Ne? S tem, da človekom ste živela 20 let, ne? S to damo 20 let. Ne? In kje smo mi dva danes? A se lahko mi dva stavila to, kar
ste vi rekel, tam je čudovito, ne? A lahko mi dva na svoj način tele poročne obljube še enkrat izpolnijo. Reče, le, toliko časa sem s tabo, hvala, da si izdržala, vem, da sem naporen, vem, da ti ni bilo lušno, vem, da sem naredil kakšne stvari, ki so bile čist mimo tebe. Eno tako izpoved, ne? Se veš, da sem bila sitna, tečna, da sem skozi skrbela, skozi mi je bilo tle, mar, kaj je s tabo. Eno tako izpoved to ljudi tako zbliža, to nas v kloštru zbliža, ne? Mi smo tle tudi neka skupnost, nismo poročeni, nismo na zaljubljenosti skup, prišli so nas kar dali skup, ne, smo na veri skup, in vem, kako je to pomembno, iti so brate nekaj ne gre in mora reči, poslušaj, vem, da so zate občasno bil popolnoma nemogoč, ne. Najbrž si me dojel kot skrajno usiljivega in na živce ti grem in vse tole, ali mi dva danes nekaj začneva znova, ne. To so tiste ponižne drže, ne. To je tista prava ponižnost, ne, ko moraš sresti človeku, bratu in poklikim tam in reči, glej, to je v meni, ne. Ali lahko sprejmeš, veste, to naredi revolucijo. Moraš pa malo prej za to reči, ne. Res moraš malo. Jaz vem, da moram veliko zmoti, predna grem kam do sobrata, ko mi gre na živce. Trenutno mi ne gre noben, ampak če bi, ko so take stvari, ne. Veš, kako je, moraš res si izmoliti to, ker drugače si skos ujetnik samega sebe, ne. In najhujše je, da si resto in si restant samega sebe v svojem lastnem restu, ne. Torej, ko ne odpustiš, ne. Tako da, hvala za te vaše besede, da je meni ben problem tole razlagati naprej, sam da mi nekdo nadajeno tako dobro misl, ko ste mi videli in vaša žena, ne, tako da. Super, hvala dol. Hvala lepo, lepa. Hvala. Lepo krško, ne? Ja. Tako, ja. Le je neka madame Liliana, a bo ona kaj povedala? Drugače pa imamo tudi eno vprašanje. A, seveda. Bom kar prebral, kaj je en tak krajši vod naredil. Glede na to, kako močno je vplival koronavirus na način našega življenja, je skoraj neverjetno, da bi se zgodil kar sam po sebi. Večkrat razmišljam, s kakim namenom nam je Bog poslal to lekcijo. Kaj naj bi se jaz naučil iz te priložnosti? Ko gledam svet okrog sebe, ne bi mogel reči, da so rezultati ravno pozitivni, nasprotno, ljudje so še bolj razdvojeni, ne samo pri nas, pač pa tudi globalno, kar pomeni, da očitno lekcije spet nismo razumeli. Ali je človeštvo res prišlo v fazo, ko razume le še dosti bolj trde lekcije? Ja, sej to, kar tle piše jaz temu gospodu ali gospa, kdorkoli je že to napisal, sej nimamo nobenih komentarjev. Potrdimo, vse je res, kar govorite, ne. Istočasno je pa res tudi to, da se v vsaki krizi resnično moraš odločiti, kaj boš iz nje naredil. Jaz sem se moral odločiti, kaj bom z njo naredil, ne. Vaš župnik se je moral odločiti, kaj bo z nje naredil. Je rekel, v redu, bom pa jaz šel k faranom, če oni ne morejo k meni, bom pa jaz k njim šel in organiziral takšno misijon. Ne? Vsaka čas, Sandi, ne pa nočem z tebe tle hvaliti pred vsemi, ampak dejansko se moraš odločiti, kaj boš v tej krizni situaciji naredil. Lahko si doma in jamraš, da ti je hudo in grozno in imaš so pravico to delati. Ne? So ljudje, ki Slovenci smo sploh navajeni z eno tako srednjo žalost, skozi moramo malo jamrati. Ne? Če ne jamraš, potem nisi ti. Ne? Jamram pika si, ne? Jamram torej sem. Ne? Se malo hecamo. Ne? Ja, ali pa se odločiš in rečeš, v redu, to je moj dan, res je korona, jaz živim tukaj srednje Ljubljane in vem, nikamor ne morem iti, kaj bom zdaj, da tle na Zoomu sem in je zdaj od mene odvisno, kaj bom jaz naredil. Ne? In če grem sam sebi na živce, dobro, jaz živim, sam nekaj gre. Kaj pa, če greš zdaj še drugim, da začneš razmišljati, kako ti deluješ na druge, kako druge deluje na te. To so resne duhovne vaje, za katere se pa gospod to vam zelo priznajem, dajem priznanje, odločiti se moraš. Kaj boš iz sebe naredil. Ne? To ni nekaj, kar bi kar enostavno pustil in rekel, v redu, vse se bo že izpeljalo, grozno je, tretja svetovna, itak gre vse, če grunt
Vse res, da nas tele mediji bombardirajo z vsem tem, ampak le imamo mi še eno svoje razmišljanje. Vi imate svojo družino in ta vaša družina je edina pomembna, kaj boste vi zdaj v njej naredili. Z vašo ženo, z vašimi otroci, z vašim možem, z vašimi starši. Ne? Kje smo zdaj mi? A se lahko mi, ki se pa lahko družimo, naredimo neko tako druženje, da bo lepo. Ne? Jaz verjamem, da bodo tele božični večeri za nas čist drugačni, da so lahko božične večere drugačne, kot so sicer, ne? Ampak zato se moraš odločiti. Praznik je recimo nekaj, za kar se moraš odločiti, da ga boš praznoval. Sicer te pa izprazni. Ne moreš pustiti spontanosti. Ne? In tle ste očetje res tisti, ki lahko stopite korak naprej in rečete, bom jaz tle zorganiziral nekaj, da se bom umiril lepo. Jaz se bom umiril in jaz bom umiril tega mojega mladega otroka, ne? Ki je nemiren in ne ve, kaj bi sam s sabo. In jaz bom ženo enkrat pohvalil, pa je povedal, da imam še zmeraj rad in da se jih hvaležim, da je še z mano. To so taki stavki, ki jih ne izrečemo. Naredijo pa čudeže. Resnično naredijo čudeže. Ne? A ni krasno, če vaš župnik pozdravi pa reče, vesel sem vas, a ni to lepo, da ste nocoj tukaj zbrali, ste se, vem, da vam ni enostavno, ampak evo, sodelujemo, ne? 84 nas je, a ni to nekaj čudovitega. Čist drugače se počutiš, ker si naslovljen. In to je ta čas za to, ne? To niso samo neke besede, ampak dajte skušam tole narediti, vem, jaz govorim samo iz svojega stališča, kaj mi samo stan moramo narediti, ko smo na en takem izzivu te skupnosti, ne? Ko bi tudi lahko rekel, gremo na dopust, gremo vsako svojo stran in dajmo se raziti, ko korone, konc bomo pa prišli nazaj, če še ćemo biti skup, ne? Ne, zdaj je čas, da moramo biti skup, da se bomo zares posvetili, ne, in da bomo res tisto poslanstvo, zakaj smo tle res izpolnili. A v redu? Ste gor, če si Šmihela doma, ni problema govoriti, ne, vidite, da Šmihelčan je to. Po mozirju sem osnovno šolo hodil, ne, Eno so mi že podrli, ne obe v osnovni šoli ste mi mozirje podrli, veste to. In na brceh in spode je neka trgovina, ne? Ampak je še zmeraj rad pridem tja in gledam te šole. Ne? Ja, pa še v Šmihelu so mi jo podrli, ne? To je neverjetno. Ne? Ampak znanje je ostalo, ne? Pa odnosi so ostali, pa tista globoka zavez, da si od tam doma ostane, ne? Nekaj lepega. Šmihelska fara je zdaj postala turistična destinacija za mozirjane. O, bravo, fantastično, ne? V redu, tle imamo mi neko damo Andrejo, bi ona kaj vprašala? Ja, vas zelo skrbno poslušam, pa tole, kar ste rekli, vsak se mora odločiti, ja, kaj bo v tej krizi naredil, to absolutno drži, ja, za odraslega. Jaz recimo pač sem profesorica na srednji šoli. O, super, kaj pa učite? V slovenščino. O, krasno, hvala, da ste mi povedala. No in ja, tako ko se srečujemo dnevno z dijaki, ko ugotavljam, da pravzaprav niso spremenili svojih navad, takih, kot so se kazali v šoli, v klopeh, taki so tudi zdaj, ne? Pri delanju nalog, pri odzivih, ne? Ko imamo videokonferenco, ko jih pokličem. Taki so. Čeprav sem jaz v tej situaciji pa nekaj naredila, ja, tudi zase. Tako sem upeljala en tako imenovano formativno spremljanje pouka. V bistvu to, kar kriza mi je dala to priložnost, da bolj individualno spremljam lahko zdaj dijake, da jim pripravim delovne liste, da se naprej pripravijo in potem skladno s svojimi zmožnostmi naredijo naloge, ki jih potem na videokonferenciji v tem stiku živo predebatiramo. Ampak moram reči, da so se zelo malo upirali na začetku, ko so videli v tem več naloge in več dela in tako, ko se pogovarjamo. In ja, mislim, da potrebujejo malo časa. Upam, da se bo kaj spremenilo, no? Da bo se
da bodo tudi v tej situaciji začutili, kako pomembno je pa delo. Ne, sej delo je tisto. Profesor, dajte mi povedati samo eno reč. Koliko je vztrajnost tam pomembna z vaše strani? Ker oni se bodo uprli, oni se borijo pred, ker so mladi ljudje. Ne, no, oni morajo reči, da tega ne bodo. Ne. Vi ste vztrajali. Mislim, ja, bravo, evo, super, to je to, ne? Bom ustrajala, čeprav vsak dan tudi meni tale računalnik že povzroča težave, ko ogromno časa preživim pred zaslonom in sem v bistvu po petih dneh izčrpana. Bolj ja, to zelo slišimo, ja. Jaz bom ustrajala, to 100%. Ja, super, hvala, tako profesorco rabimo, ne? Tako profesorca rabimo, sigurno. Se veste, kako če počem vas bodo pomnili. Po 10 letih, ko da prišli na tale maturantsko srečanje, bodo rekli, gospa profesor, hvala, ker ste takrat ustrajali, nas prenašali, ker smo bili nemogoči. Se vejo, da so nemogoči, sami sebi so nemogoči zdaj. Ne? In to so tiste najbolj svete stvari, ki jih resen profesor lahko da. Ali pa en župnik lahko da, ali pa nek socialni delovc lahko da, nekdo, ki je v tem svetu, ne, ki ustraja ob teh težkih časih. In veš, je tam, ne, on bo z nami. Ne. Zato je to pomembno, da so dele vaši gospodje, da so župniki vse posod zdaj in da imajo liturgijo in da vam posreduje stvari in da ljudje reče, jaz pri nas doma reče, pa se lahko slušate, ne vem koga. Ne, mi imamo radi našega župnika, če neš drugega nam bo znanila, povije, vemo, pri čem smo. Čist take stvari, ki so zelo pomembne. Ne. Tako da super, da ste tole nam povedala. Ne. Hvala, ne. Samo naprej, ne. Tamle je Jakob Presečnik, a bi vi kaj rekli, gospod Jakob? Jaz vas kar takole kličem, ne, jaz sem z vaših krajev, pa si drzne marsikaj, ne. Kaj boste rekli, Jakob? Ja, lahko. Ja, povejte nam. Ja, prej je rekel, torej lepo zdrav vsem, vse pozdravljam, posebno vas, gospod profesor. Bom si jaz sem samo Kristjan, ja, okej. Okay. Siterja, ki je bil prej na liniji, pozdravil, če se spomne, ko smo pred, kaj bo vem, 22 leti vandrala po Nemčiji, pa smo si ugledovali skladišča visoko radioaktivnih odpadkov in je bil prijetni, da vem, 4 ali 5 dni. On je bil takrat župan Krškega, jaz pa je na enemu drugem poslu in smo si ugledovali to. Tako da, lep pozdrav. No, deba, glede na današnjo temo, prej je rekel Roman Čretnik mlajši, da ima fino, ker ima starše tudi v isti hiši, dejansko živijo kot družina in to je velik plus. Pri nas doma imamo situacijo, da otroci ne živijo z nama žena, ampak vsak na svojem domu, hčerka celo v Ljubljani, in je kar problem, ker nas dobesedno z otroci, torej z vnuki, šparajo, da nam jih ne vozijo v čuvanje in tak naprej zaradi bolezni, tako da zaradi korone. Tako da mislim, da je ta odnos med starimi starši in vnuki kar doskrat prekinjen, žal prekinjen, ampak upam, da bomo tudi to preživeli, pa da bomo še naknadno še te odnose še malo bolj poglobili, ko bo enkrat tega konc. Tako da, hvala vam, ja. Lep pozdrav še enkrat vsem. Nekako. Ima še kdo, ki se vprašati? Ali moram kar jaz to sprašovati? Evo, zdaj so pa rozoničniki, ne, to so pa moji ljudje, ne, kaj boste rekli tam gor? Dobar večer. Večer. Dobar večer. Kaj boste povedali nam? Ja. Kako vi živite, koliko imate vi otrok, dajte nam povedati, no. Kako mi živimo? Ja. V precej prostorni hiši, nas je 12. Cela družina še starmo očeta. 12 vas je, ja. Ja, enega starega očeta še imamo. In kako vi to korono preživljate?
Ja, me kar sprašujejo razni sorodniki, kako to gre. In kaj bi vi nam od svoj povedali? Ja, z Božjo pomočjo pa z dobrimi ljudmi. Pa so s posojenimi računalniki. Se res, ja. Se res. Ja. Kako je pa v šolo obvezen? Ja, zdaj šolo obvezen, še sam eden ni. Samo še eden, ja. Ja. V glavnem. In meni se najmanj spremenilo, otrokom se tudi nečke dost ni, malo bolj dolgo spijo. Pa pa vse naredijo za šolo, kar je treba. Bi pa dostkrat kaka taka spodbuda mi največ koristi od kake učiteljice, da ne bo konc sveta, če vsega ne bojo naredili. Ua, kaj je to dobro, je. To me malo potolaži, ker jaz nisem učiteljica in ne moram jim dati nič druga, ko tist, kar znamo, jim pomagamo, vsega jim pa ne moramo. Pa dobrega moža imate, oni imajo otroc, imajo pa dobrega očeta, ne? Ja, res je. Ja, in oni imajo dobro ženo in otroci imajo dobro mamo, ne? Pa pa gre. In pa pa gre, hvala vama, ne? Super, super. Ja. Zelo lepo. Hvala vam. Hvala, da smo vas videli. Ne, tle pa Marko zgleda. Marko, kdo pa je to? Slapnik se piše tile ljudje. Da slišmo. Kako živite, Marko? Ja, v miru. Prav in poseben misijon. Smo vsi v tem čovnu in vsak ima svoje tisto, kar pove nekaj najlepšega. Vse drugega se zdaj učimo. Mi živimo kar v miru, štiri otroke imamo, od dva sta osnovnošolca, srednje šolc pa študentka, tako da ima vsak svoje delo, svoj računalnik pa svoj prostor v hiši. In so vsi doma zdaj? Ja, so zdaj vsi doma, mi dva tudi od doma delamo in je kar zabavno, no. Pa nekak nam uspeva, pa celo fajn se imamo, no. Gospa, dejte nam povedati, kaj vaš mož dela, da vam uspeva. Marsi kaj. Recimo. To spodbuden je in to zelo pomaga. Wow. Ja. Sej. Tisti, ki ga poznajo, vejo, da sem zadelen na loteriji, kar se moža tiče, da sem srečo. Ja. Kje pa so te loterije? Mene to stalno ljudje sprašuje, še jaz rad vedel. Ne vem. Vas je kje najbrž, ampak. Kaj pravi spodbudanje. Kaj pa vaša žena dela, gospod, da lahko vi tole prenašate? Kaj ona počne? Vse drugo naredi, jaz sem samo spodbudnik. A vi ste samo spodbudnik, to je. Ja, prav. Žena pa podpira vse tri, ostale tri vogale ali pa še kaj zraven. To so take svete besede, gospod, ne, gospa. Ne. Jaz mislim, da je to nekaj največ, kar lahko narediš, da se tisti dan odločiš, da boš spodbuden. Da boš prijazen človek. Če se oče odloči, da bo prijazen človek, pa lahko praznuješ. Če oče ne voli in se mu neče ne da, mu vse odveča, lahko kaj praznuješ? Ne moreš. Še en vikend ne moreš skup spraviti. Ne. Koliko smo si tle v teh trenutkih res pomembni, ne? Da je oče tam, da je mami tam, da sodelujete, da rečete, da bomo pa tako in tako naredili. Ne? Prej smo o teh pubertetnikih govorili, ničesar ni tako močnega, kot da oče reče, z mami smo se odločili, da bo zdaj hodil v desetih domov. To lahko onda ne vem, kaj naredil, skačem, v desetih bo doma. To je največja moralna sila, ki je mama. Ničesar druga ni tako močna, ker kaj pa imamo? Imamo očeta in imamo mamo, dve svetinji, dve ikoni in to je to. Nikoli se ne boste zamenjali. To je edino, kar imamo v tem življenju. Vse drugo lahko dobiš, ne? Novo ženo, novega moža, ne vem, kaj se lahko dobiš. Ne? Očeta pa mamo ne moš menjati. Ste sveti ljudje, ne? Vse blagoslove. Ne? Tamle so pa Danica Verboč. To so pa ti ljudje. Dajte mi povedati, da ste vi, no. Smo glihenega Verboča v Šmihelu pokopali, ne, enega mojega sorodnika, ne. Vidva sta pa, povejte nam. Ne slišmo vas. Danica, mikrofon morate vklopiti.
Takle. Zdaj pa bože, a ne? Ej, bravo. Verbuč, ne, ali verbuč? Verbuč, ja. Verbuč, ja, verbuč, kar po domače, ne. Super. Kako vidva živita? Neč kaj drugač, kot ponavadi. Nečkem bolj se čuvamo, da okrog preoč ne hodimo. Sam po mozirju to ni problem, gremo malo tu po lokah. Tako je že prej Katarina rekla, smo lahko srečni, da imamo naravo tako blizu. Pa tudi lepo nivo večkrat zaidemo gor k možemu bratu. Sploh mož mu gre pomagati na kmetijo, ko je sam. Povejte, gospa, povejte nam, kaj je najbolj pomembno v teh časih. Kaj je najbolj pomembno? Ne delati panike. Ne delati panike. Pa pač prilagajati se en drugemu, če smo pač bolj doma pa not. Me je pa v spomladanskem času imela ene 3 tedne, je bilo malo bolj težko, oziroma težko, malo več dela, pa prilagajanja, ko je hčera mogla biti v izolaciji, sicer brez testiranja, ampak bila je v stiku z enimi Italijani, ker je delala v turizmu in je zdravnica, ko je imela malo temperaturo povišeno, rekla, da mora biti 3 tedne v izolaciji. In ste vi to spodbojala in šlo, ne? Imamo sreči tak hišo narejeno, da je bila čist za sebe, sam smo jih hrano pred vrata devali. Ja, krasno, gospa, se pravi, ste zdržala. To so take pomembne stvari, ne? Tle so neki ljudje, ki se pišejo rak. Kdo pa so ti ljudje? Hvala, gospa in gospod, ne? A so tle tile ljudje na Zoomu? Niso. Me ne slišijo. Štefan Korin, to je pa kakšen sorodnik. Gospod Štefan. Ja, sorodnik, ja. Ja, povejte nam, kako živite vi. Pa dobro, nekako gre. Vi ste ato od našega župnika, ne? Tako. Ja, hvala, da ste rodili tega fajn fanta, ne? Ja, evo, zdaj se še pridružila mama. O, lepo, ja. Lepo. Midva tudi živiva sama v hiši. Uh-huh. Na nad vas je nova stran. Imamo 4 vnučke. A, bravo. Tudi smo malo zaradi omejitev v občinah sedaj osamljeni. Nimamo toliko stikov. Uh-huh. Sicer se kličemo preko videa, tako da se tu pa tam vidimo. Ja. Drugač pa mene osebno ne moti ta zaprtost, če bi tako rekel. Ne. Jaz sem kar rad sam, se kar najdem delo. Uh-huh. Je pa res, da zdaj pa nekih stikov socialnih nimamo, ne za sorodniki, pa tudi ne sicer, malo se čuvamo, zadeva ni tako enostavno. Tako da bomo preživeli. Super, gospa, kaj boste vi rekla? Da imam veliko več časa tudi za duhovno rast. Bravo. To, kar res tudi sem srečna, da lahko spremljam tudi ta misijon. Ta misijon je nekaj prav posebnega, ta vaš sin si je res nekaj prav posebnega spomnil, ne? Veliko veselje. Smo čitali tudi na tem krščanskem portalu Aleteji, ne? Ja. Res nekaj inovativnega. Ja, zdaj ste čisto vsi misionarji. Ja, hvala vama, hvala vama, hvala vama. Zdaj bi jaz tele drofarske rad dobil, pa jih nekak imajo samo slike gor, nimajo pa... Dobar večer. Dobar večer. A, vse so tle drofarske, ne? Kako sta? V bistvu ste nas že prej klicali, pa mama, pa ata, mata spodaj sam poslušata. Tako da upam, da ste še živa, ko ste jih poklicali, ker se ne boš ustrašila malo. ja. Kako živi? Drugač pa mi smo pa tam mladi na vrh, pa v bistvu se imamo v tem času
v bistvu najboljše do zdaj. No. Ker smo vsi doma, vsi smo doma, mi dva z Ano sva doma, ati pa mami sta oba v penziji in pa dva mala otroka, eno leto pa tri leta stara in je to res en tak blažen čas, ker sta se tudi otroka zelo spremenila zdaj, ko smo vsi doma. Poskušamo pa potem to malo upelati še delo na kmetiji, ki ga je veliko, pa razne take stvari in res smo na nek način hvaležni za ta čas, da imamo toliko možnosti biti skupaj. Mal je nam žal za tiste, ki mogoče zdaj trpijo, ampak mislih tudi z njimi. Madam, povejte mi, kaj dela tale vaš mož, da vam je lepo. Ja, vsak dan me recimo nasmeje, vsaj enkrat. Vsaj enkrat v vsak dan nasmeje. Ampak to res iz srca. Pa če to ni misijon, pa mi povejte, kaj je. Ne? Vsak dan vas nasmeje. Ja. Kaj pa tale vaša madam naredi, da ste vidva lahko se odločili, da v tem svetu živela naprej, ne? Ja, v bistvu... jaz zelo vesel, če ona dobre volje, to me zelo srečuje. zdaj, če pa ni, pa pač potrpimo, a ne. V glavnem, je pa zelo pozorna do mene in pač vedno se mi zdi, da začuti, no, če mi karkoli ne paše, reče, kaj si živ, če kam oči te delati ven, a ne, in pa točno ve, da se moramo zelo... Da ima tale vaša madameno globoko intuicijo. Ste ta pravo zbrava, ne? Ja. a se te tudi na loteriji dobi? Ja, to je, v bistvu jaz pač pravim, da je to pač poslano z neba. In smo hvaležna za to. No. Toliko lepo je vas zakonci slišati, ne, ko v bistvu si poveste stvari kot so. To je realnost, to je življenje, ne, tle ni sprenevedanje. Tisto, kar narediš, to je. Ne. Tam ne, kitajski pregovor pravi, da lahko kmet se zmoti, pa fižol sadi mimo vrste. Fižol se nikoli ne zmoti. Zraste točno tam, kjer je bil sajen. Ne. In vi ste to, kar ste. Ampak iz tega narediš najboljše, ne? In so res ponosen na vas in je super, da to da nam poveste, ne? Vas jaz kar takole zdaj tle dvigujem iz, upam, da ne še iz prijetnega dremeža, ne? Ker tole pravi misijon je tisto, kar mi delamo doma, ne? Ker drugo lahko vsak govori, vsak misionar vam lepe besede lahko govori, pa jih pa začneš živeti, to pa je tisto, kar se mi od vas očimo, ne? Vsak dan jo nasmejete, vsak dan te začuti, kje si. Vsak dan ve, kakšne volje si, ne, to je krasno, ne. Hvala vama, da ste se oglasila, ne. Hvala, mama, lep spomin na poroko. Ja, jaz tudi, zelo lep. Hvala, lep večer. Tle gospod Brezovniki so tle, kaj nam bodo povedali Brezovniki? Dobar večer. Dobar večer. Ja, kako vem, kaj mi rečem. Malo sem žalostni zaradi te korone, čisto praviti pojeno. Ko se je spomladi začel prvi val, bil po eni strani kar vesel, ko smo opazval, kako se stvar razvija, tole pod nas. Tisti, ko so vedno rekli, če si rekel, da je črno, črno, so videli, da je belo, če je bilo belo, so videli, da je črno, če se malo potuhnje, ampak dolgo niso zdržani. Zdaj so se pač pokazali tisti rogi nazaj ven in imam tak občutek, kot takrat, ko je Jona skakal po Ninivah pa upil čez 40 dni, ko do pa Ninive pokončan. In smo tiste Ninive, se bomo preobrnili tak dolgo, da bo cepivo, kome čakamo, da bo cepivo. Tem, ko bo pa cepivo, bomo pa lahko biti grešno naprej živeli. Vsi čakamo, da bomo spet skočili nazaj na star vlak, pa se ne bomo nekaj spremenili.
Ja, gospod, vi nam pripovedujete na tako življenjsko zgodbo, ne? Kaj narediš v tem času, ne, ko jo ona vpije po mesto, ne? Ninivljani so rekli, v redu, bomo mi nekaj naredili. In pravi, da je celo Bog se jih usmilil, ne? Najbolj se bo tudi nas. In hvala za ta stavk, ne? Ker v bistvu je resno nas, kaj naredimo in kako živimo mi v teh dobi. Ne? Ker mi lahko poslušamo vse mogoče zgodbe, ne vem od koga, ki zato vas jaz takole direktno sprašujem. Kaj ste naredili, da se imate, da ste se spravili ven iz tega žalostnega stanja, ne, iz teh ninjev, ne, tam je Jona rekel, vse skrb bo hodič vzel, ne, oni so pa rekli, ne, ne bo, ker lahko mi nekaj naredimo, ne, in verjamem, da bomo tudi mi nekaj naredili, tako da je. Hvala vam za ta stavek, ne. Oni so imeli resen namen in so se spremenili. Mi tudi. Mi pa ne. Mi dva že mava, nekaj nas je že, ne, pa vsi tile, tile 80, ki jih je nocoj tle bilo tudi, ne. Hvala, gospod. Ne? Gospa Jožica je tle. Jaz vas kar po tehle ikonah spremljam. Ne? Gospa Jožica, vas slište? Nima, ja zdaj pa prižgala. Povejte, gospa Jožica, kako zbi dve živita. Dve dame sta tam zadaj, ne? Povejte nam, no? Kako vi dve živita? Zdaj vas slišimo. Zdaj vas slišimo. V redu smo, pazimo se, bolj za sebe smo, nikamer ne hodimo tak v trgovino. Pa. Če bi bila Maša, bi še hmaše, drugače pa kar bolj doma. Kar bolj doma. Da. Kako pa sa same vidimo, kako to živita? Mama še enega sam spi. A, v redu, ne. Spal je name. Ja, lepo. Da. To je pa lepo, da ste se odločili pa prišli z nami, ne. To, ja, ja. To pomeni, če se le da. Če se le da. To, to pomeni, ne. Največ pomeni to, da mi skup držimo, da se slišimo, magar na takle način, da vemo, da smo vsi še živi in optimistični, ne. Hvala vam, ja. Lep večer. To je gospod Damjan. Vi, ja? Kako je gospod Damjan? Dobar večer. Dobar večer. Kako ste vi? Redo, hvala. Ja. Kaj nam boste povedal? Kako vi živite to korono? Kar nekaj gre, no. Ma ženo nekako še kar hodba v službo, pravzaprav vse skozi, žena malo doma, malo v službi, mama eno najstnico, 16 staro. Kako pa je njej? Šola se nadaljavo. Ja, razumem. Pravi, da je ta način šolanja všeč. Ja, bravo, se je sprejela to, ne? Ja, že v tisti prvem valu, ne, spomladi je to čisto ok sprejela in tudi dobro se zapeljala v ta sistem in ji ustreza, ne, čeprav ene pa mičken skrbi ta primanjkljaj socialnih stikov med. Upam, da ne bo to vse skup predolgo trajalo, ker se mi pa zdi, da ja, dva ženo se ukvarjamo z njo in z tamalim sinom, ki je 5 let star, ampak se mi zdi, da to ni tista družba, ko imajo, pa če se vrne spet na najstnike, oni med seboj. Ne? Gospoda Makona ima krasnega očeta, ne? Zdaj, če bi njo vprašali, bi bili lahko odgovori takšni in drugačni. Ej, jaz samo vem, ker vas skrbi za njo, pomeni, da ste dobro oče. Ko starše skrbi za otroke, pa vemo, evo tle pa sreča, ne. Pa vi ste rekli, pogreša to, pogreša ono. Krasno, ona bo vse to dobila, ne, pa mogoče hoče ob očetu zrast v žensko, ne, to pa je nekaj, kar oče lahko naredi. Vse veste, ko pelje očetje pol otroke gor, pardon, nevesto pred oltar, ne, pa tam jokal, ko dež, ne, ko ne ve, ko je gor peljo, ne. Vi pa imate tle eno možnost to prepoznati in očitno ste nek skrbno oče, ne, sigurno.
trudim se, ne? Ne, ja, ona druga bo že naredila, ne, ampak tle, da vidi, kako oče gre skozi takele čase, ne, ker to je najbolj pomemben zgled, je tle tisti, ne, kako mi gremo starejši ljudje skozi ta čas, ko v bistvu je tudi za nas ena težka frustracija. In otroci nas gledajo in hoče, da jih mi umirimo v njihovem svetu, ne, vse smo vsi v istem, ampak oni so veliko na slabšem, kot mi, ker imajo manj spoznanj, manj so čustveno urejeni, dozorevajo šele njihovi možgani, ne, kjer so te aparature, ne, za umirjanje, pa za smiselnost, pa za pomen, pa vse to, ne, in gledajo nas. In če se mi umirimo, rečemo, glej, se bomo skrb, se ne bo karkoli se bo že dogajalo, mi dva bomo ostalo, ne. To je Božje, to je sakralno, to je največ. A lahko kaj več dobiš na tem svetu, ne? Bog v nebesih, pa cirku, pa oče, še kaj, pa mama, ne? To je sveto, ne? Hvala vam za to pričevanje, ne? Sem res vesel, ne? Tle je nekaj ljudi, ki so skriti, ne? Tako da jaz ne vem, a se bi še kdo, ki je pojavil, ne? Pa nekje imamo še one voditelje, ne, ki so nas vodili, pa sem jaz čist prevzel nocoj, ne. Gospod Župnik, kaj boš rekel? Sem navdušen, kako si zanimiral naš folk, ne, danes večer. To so pa sami lušni ljudje, ti imaš krasne oči. Ja, začeli malo pogovarjati, ne pa sam poslušati. Da je neka gospa Rozi, a je kje? Pa Ana, pa Jožica in Janez, verjetno, da so ti ljudje. Res sem se hotela že oglasiti, pa sem se pol premislila. Vi ste pa kdo? Jaz sem Rozi. A, Rozi ste vi. Ko sta govorila Danica pa Marko, sem hotela povedati, da jo zelo pohvalim. Ona dva sta starša 9 otrok in vsa čast ima, jaz sem pa učiteljica enega njunga sina. A res, ja, bravo, ne? Kapo dol, kako oni to furajo in so lahko zgled nam vsem. Povejte mi, Danica, kako vi živite. Mene ste mislili zdajle, a ne? Jaz sem pa Danico hvalila zdajle. Ja, jaz bi pa rad vedel, kako vi živite, ne? Ja, jaz sem pa razpeta med Zoomom, tako je že prej Andreja Gumzejeva omenila, pa gospodinstvom, pa mal, kaj še ne rečem, ja, pokaž se, mož mi prišepetava tule, ampak je v pižami pa se noče pokazati. Kar gre. Ja. Kaj pa vi delate, da je vaš mož lahko si zdaj v pijami? Čist brez skrben in vam samo prišepetalo. Kaj bi Moj mož je prišel zdaj iz službe, pa je šel pod tuž, zato ga ni z mano zraven. Se razumem, pa kakšno žena ste vi? Pa dejte nam malo povedati, kakšno žena ste vi. Imate otroke tudi, učiteljca ste vi, če prav razumem, ne? Ja. Kakšna žena sem, jaz težko povem, to bi mogli moža vprašati. Ja, pač jaz bi kar vas, ko ga nekaj v pijami že. Jaz mislim, da sem čist realna, da imam uspone in padce, ampak to je zelo prav, se meni zdi. A veste, da je tam imamo en blagor, ki pravi blagor ubogim v duhu in ti ljudje mislijo, da so to tisti ljudje, ki so imajo neke posebne potrebe. Ne? Bog v duhu pa pomeni, da priznaš, kdo si, talenti, kakšne sposobnosti imaš in tudi katere pomankljivosti. Ne? Ja, ja. Morate biti ena krasna učiteljica, ko ste tako prijazna. Ne? Vsega pomal je, vete. Ja, ja. Trudimo se, vsi se trudimo, ampak jaz pravim, vedno je treba iz takih situacij potegniti najbolj dobre stvari, ki se jih da. Ne? Ja, pa malo vedro zret v življenje, pa ne samo jamrat, pa stokat, kak bo, pa kak je hudo. Pa dajmo se iz tega, kar nam je ponujeno, narediti najboljš, kar je možno. Točno, pa se mi zdi, da bomo vsi lažje živeli, a ne? Tako sem tudi začutila do vseh teh, ki so zdaj govorili. Ja, ja. Ne, to je izjemen misijon. Jaz sem toliko vesel, da sem nocoj z vami, ne? Ker ste krasni ljudje, vidite, take resnice pripovedujete. Čist preprosto, ampak tist, kar je res pomembno, ne? Imate kje otrok, gospa? Vete, da. Koliko? 21 pa 17. 21 pa 17 so stari, ne? Ja, ja, ja. Ja, to je pa polne roke dela, ne?
Ma ne, vse samostojno. Ja, ampak polne roke dela, da so do tega prišli, ne? No ja, to že. Ja. Vse sort smo že dali skozi, ampak tak pač je, ne? Ja, hvala prav, Bogu za to. Ob takih izkušnjah se krepimo, ne? Vse če je kar fajn, se nič ne zgodi. To je res, ja. Ja, ja. Hvala, gospa. Zelo vesel, da ste se oglasila. Z veseljem. Ja, zdaj je še en gospod Jože, ki tudi ne vidimo ne slike, ne nič. Ne? Je gospod Jože kaj povedal? Ne boj, gospod Jože. Kaj pa Katarina in Tilen? Pa Marko je še tle. Ja. A, Katarina in Tilen pa sta tu. Ja, ja. Krasno, krasno. Dobar večer. Ja, dobro večer. Kaj jaz te ljudi odkje poznam slučajno? Pa povem, Repenšik se pišemo. Ja, to lepo, lepo. Primek vam je mogoče znan, drugače pa. Ja, ja, seveda, seveda. Ja, jaz drugače prihajam iz Mozirja in moram povedati, da sem zelo vesel, pa se mi zdi en tak velik blagoslov, da smo lahko del tega misijona v taki obliki, no, ker vprašanje, kak bi bilo, ker smo drugače iz Maribora, zdaj ponovim, koliko bi se lahko udeležila tega misijana in se mi zdi, da je res lepo, da smo tek povezani v tem občestvu. No. Se mi zdi, da nam je ta čas dal tudi eno priložnost, no, da osebnostno zrastemo, poglobimo svojo vero. Da se se pa poročila vedno. Ni se pak dolgo. Ni dolgo nazaj, ja. Ni dolgo nazaj. 4 mesece. Tam julija smo se poročila, tak da smo imela, bom rekel, korona standarde na poroki. Ja, ja. Ker je bilo kar pestro, ampak hvala Bogu smo lahko to speljali in smo zdaj srečna, pa bom rekel, še tako bolj hvaležna Bogu, no, da se je lahko tako speljalo, kot se je tek, da. Povejte mi, kdo je tale vaša žena, kaj je ona, van, kaj je ona prineslo v vaše življenje? Kaj je Katarina prinesla v moje življenje? Ja, ja. Jaz sem najbolj hvaležen te mirnosti pa preudarnosti. Bom rekel, prej kot študent sem se bolj iskal mogočno, pa bom rekel, me je na tako bolj razgibano življenje, no zdaj pa sem globoko vseb skozi skrepenel po en neki mernosti, pa bom rekel, po en, kak bi rekel, svoji celici, no, družini, a ne, sicer še nimava otrok. Ampak kakšen kompliment je to, gospa? Ja, je. Ob vas se je najde kot moški, ja, ne verjetno. Kak? To je, jaz mislim, da lepšega vam ne more povedati. Nekaj pa ste vi najdlo o tem? Jaz bi v bistvu isto rekla, eno mirnost, umirjenost. Pa se, da je to to, no. Ko se iščeš, ne, pa vsi pravijo, da pač iščeš neko polovico v svojem življenju, ki ti bo, rekel, zapolnila to vrzel. Pa se mi zdi, tako je že bilo danes veliko krat omenjeno, ne, da so te loterije. Ja. Mislim, da nas je kar veliko tule prisotnih danes, ko lahko rečemo, da smo fajn naleteli na te loterije. A ne. Sicer pred nama je celo življenje, a ne moram zdaj biti to nekaj pametno, ampak vseeno zdaj se mi zdi, da je res fajn pa na takem blagoslovno. Ne, kaj vidimo nam pripovedujete na tako globoko življenjsko resnico, mi drug drugega ne bomo spremenili. Odnos pa oba spreminja, če se veselimo drug drugega, pa skrbimo za odnos, pa je drugačne, da je vanj odnos dost močan, da gre tudi skozi vse te večerine, to mi med nocoj vsi pripovedujejo. Ne? So dost sva združene, da bova lahko midva, kot midva lahko šla, če za vse to se naj ne bo razklalo. Ker veliko ljudi razkolje bolezni, pa kakšne nesreče, pa kakšne otroci, pa vse mogoče stvari, ki jih ljudje doživijo in ali jih poveže, ali jih pa razkolje. Ne? In to, da smo se vidimo povezali o tem, da je vsaka čast. Hvala vama, ne, tako lepo je to slišati, te komplimente, ki jih mladi ljudje znate, da drug drugo. To je sveto, ne, a je še kaj bolj svetega, mislim, da ni. Hvala. Hvala. Ja, vse dobro, vse dobro.
Zdaj je še Jožica in Janez. Posto Jožica in Janez, kaj se... Ja, Jožica in Janez sta tudi tu. Ej, to. Kako pa vi dva živita? Zelo fajn. Zelo fajn. Kaj ste pa vi naredili, da imate fajn? No vem, probamo se nekako prilagajati enemu drugemu doma. Ženi spregleda, če kaj ne naredi. pa kar gre, no. Ja. Kaj pa lahko ona naredi na robe? Redko kdaj, zato pa čez kamo to spelamo. Vem, da ima izjemno smisel za humor, ali vaš gospod, ali to krasno. Ja. V teh časih smisel za humor pa res nekaj posebnega. Ne? To vsem pomaga, tega je na taka podpora. Drugač pa mi smo, mož hodil v službo, jaz nekaj delamo doma v službo, tega da smo res srečni, tega da lahko hodimo, tako je rekel naš župnik, da imamo turistično destinacijo v Šmihelu, hodimo v te. Bravo. In otraka sta odrasla, tega da tudi moram reči, da se kar razumemo, mogoče še zdaj več, ko se prej, ko sta bila mlajša, nismo toliko igrali ali pa toliko povezali, ko smo se letos, tudi smo imeli kar neke preizkušnje, ampak tudi neke družabne igre se zdaj gremo, ko se jih že par let nazaj ni bilo nikoli časa, zdaj pa je. To vas združuje, ste se prav odločili za to, fantastično. Ja, ja. Koliko imate otrok vi? Dva, 23 pa 19. 23 in 19, to so že odrasli in zdaj se bravo. Kaj to poveže, ne? Kaj to poveže? Tudi kaj skuhate, tega da, spečete, tega da. Mamico res se klamo. Vidim, da je to ena krasna gospa, ki ogromno razume. Imate pa krasnega moža, ne? Super. To se jaz vesel za tale pričevanje. Veste, ničesar ni toliko pomembno, da to poveš, kaj delaš doma. Ne? Ker to je tisto, kaj iz česa živimo. Je pa fajn, da smo omenjeni na to naše okolje, ker res vsako pot, ko je tole po lepi nivi, ali pa z lepi nivi, da Šmihela že zdaj poznamo, ko je prej nismo 20 let. 20 let tukaj nismo tega uspeli spoznati, zdaj pa. Zdaj pa vse poznate. Ne? Ja, krasno, super, hvala vama. Ne? Hvala vama. Lepe pozdrave, jaz vas tako na videz poznam, ne? Ampak ja, ker smo... vem, da ste naši. Ne? Ja, ja, smo tudi malo v sorodu še tega. A mi smo v sorodu, ja, krasno. Ja, ja. Ne? To pa še lepše, ne? Ok, hvala vama. Ne? Tle je neka Ana Z. Pa se Ana Z, ne, Ana Z se ne oglasi, ne. Sta pa Anton je tle, gospod Anton. A vi, da lahko vi, no, zdaj pa vas slišimo. Gospod Anton, kaj boste povedal, ne? Tole piše sicer Oton, dobro večer. Oton, ja, hvala. Ja. Drugač sma pa midva, Roman pa Vida, sma pa starša od Romana. Pa Katarine Snaher, Katarine. Ne? A, ok. Da, mi smo to skupaj pravzaprav v isti hiši. Uh-huh. Hvaležni, da se je zgodilo to, da smo dve družine skupaj. Ja, to je žegen, ja. Ja, res je. Pa žegen je to, da so zdravi otroci. Uh-huh. Sicer včasih razpostojeni, tak da dedek je včasih malo preveč hud menda. Ampak, lejte, drugače pa furamo fajn, hvaležni za vse dobrine, ki jih imamo, predvsem za tale misijon, tudi zdaj, ko ga je gospod Sandi organiziral. Malo je mogoče bil kdo skeptičen, kako bo tole laufalo, ampak v končni fazi je pa zdaj čudovito. Jaz sem zelo vesel, da imate tole. To je... Vsi smo zdaj na Zoomu, vse študente imamo na Zoomu in tole se mi povežemo, mislim, hvala Bogu, da imamo to tehnologijo, ne? Zdaj pa res prav prišla. Ne? Hvala Bogu, da še imamo take tam mlade, da nam to tehnologijo in mičkano približuje, ko mi smo že pa prestari. To je tudi res, ampak vsi se vsega navadimo, ne? Vsega navadimo, ja. Kaj boste rekel vaši ženi nocoj? Kdo je tale vaša dama, ki se tako lepo smeje? To je žena Vida. Poročena smo že kar
dolgo vrsto let, že 43. Kaj najlepšega na njem? Kaj najlepšega? Aha. Vse. Vse. Neč kaj dosti ne bi spreminjal, če bi lahko, pa hvala Bogu, da ne moram. To je pa največji kompliment, ste rekel, da ne ostane tako, kako je, ker je to nekaj najlepšega. Ja, bravo, mislim, takega komplimenta pa še nismo slišali na sobi. Ampak je res tako. Tudi jaz se pridružujem njegovom komplimentu. Da ne, tudi se on ne spreminja, ne, ker je tako, je najlepše, to je pa krasno. Drugač pa jaz pravim, da zdaj je nam penzionistom najbolj lepo. Ja. Imamo vsak dan nared šiht, na sprehode lahko hodimo, doma lahko se naredimo, tem mladim lahko malo pomagamo. Se mi pa zdi, da je to. Gospa, odločila ste se vidva tako, zato pa imate to, ker drugač tle se moraš res odločiti. Lahko si zjamran vsak dan, lahko samo tarnaš, koliko je grozno, kdaj je to minilo, spet to, spet ono. Ako rečeš, nam je pa lepo, ker smo skrb, ker se imamo radi. Pa zato moraš nekaj narediti, ne? Hvala vama, ja? To so pa take lepe stvari, ne? Super, super, super. Tle je še nekaj gospod Jože. Gospod Jože se ne oglasi, pa gospa Anita. Tudi madam Anita je samo na ikoni, ne? Pa Mija. Pa Mija, Repinšek piše gor. Pa Jani Šuligoj, bi Jani kaj povedal? Ne, ne bo pa Ema. Pa Simon Brezovnik je tle nekje, ne? A, tu pa je nekdo, ne? To je Simon, ne? Ne, Jani. A Jani je to? Kako Jani živite vi? Ja, nas je pa v bistvu, pet nas je v hiši. Va, bravo. Pa bi rekel, da kar po vrsti si delimo tale kavč v dnevni sobi, ker se je začelo najprej pri ženi, Ireni. Pol je mene doletela korona. A, vi ste pa to doživeli. Kako, ja, pa to doživljamo in tudi hčerke v bistvu, ena je danes čakala na rezultat, pa je zdaj vsa žalostna, ker je tudi ona pozitivna. Ena izmed najmlajših dvojčic, verjetno niti ni potrebe, da bi šla na testiranje, ker ima občasno težave, da sploh ne vemo, a je bolana, ni bolana. Ena se še pa upira. Kako preživljate to, gospod? Sama bolezen, hvala Bogu, poteka brez kakršnih koli zapletov večjih. Za ženo smo se sicer malo pač smo se malo bali, ker je že marca imela pljučnico, takrat, ko je bila tudi korona. Ampak je kar v redu, no. Da smo se malo opremili z D-vitaminom, C-vitaminom, pa tako naprej. Pa dejansko smo se umirili, čakamo, kaj bo. Kakor je bilo prej bolj naporno pri tem pač služba nadaljavo. Bi rekel, da tale teden, ko ga bom preživel v brezdelju in bi rekel, eni kontemplaciji za sabo, pa za otroci, pa z družino, da bo kar prav prišel. Gospod, vi ste apostola, veste, v cerkvi rečemo, ne? Tako optimistično ste, gledate naprej, rečete, zdaj nas je to doletelo, bomo šli skozi tole. Ne veste, kakšna dragocena oseba je ta oče, ki reče, lej, bom z vami. Kar koži bo, mi bomo tle skrbi. In bomo šli naprej, in bomo šli skozi tole, ne, ker bomo ostali skrbi in nas bo še bolj povezalo, ne. Ja. Hvala za tole izkušnjo, ne. Zato vas toliko sprašujem, kako je tam, ne.
Ker res to, to vse, kar ko zboliš, ko se takole, je vse, kar imaš, so ljudje, ki jih imaš rad. In to, če se skregaš z njimi, in tudi, če je hodok daj, in če zato kakšne besede preveč, in kakšne dejanje, ampak zvečer prideš spat s tem človekom. In zjutraj z njim ostaneš in z njim hrepeniš, načrtuješ, ljubiš, skregaš, vse imaš tam, ne? In pa, pa takele, takele preizkušnje pa res pokaže, kdo si, ne, tako da smo vam zelo hvaležni. Pozdravite vse vaše, ne? Mi bomo pa kaj zmolili za vas, vse blagoslove, ej. Vi pa veste, kaj je to, mi tle teoretiziramo, vi pa veste, kako je s tem živeti, ne? Ja, v bistvu, mal si v strahu, kaj bo, a še pride, da. Kaj, a še pride kaj hujšega, pač, ko si v kontaktu z zdravnikom, a ne, pa, ali pa s prijatelji, koliko je kdo to preživljal. Ker je tako nepredvedljiva ta več, ne? Ja, ampak zdaj se pravim, mislim, da smo iz najhujšega, no. Otroci pa pravzaprav dejansko to preživljajo skoraj z tako malo. Glavo bol, pa malo treba boli. Kje pa vaša dama? Z vami kje? Zdaj se je pa malo umaknila v kuhno. Jo boste pozdravili. Zdaj je že kar v redu. Zdaj je že, danes je lahko že skuhala. Ja. Da ma krasnega moža ta dama, ne? Mislim, pač, krasni ljudje se najdemo. No, evo, hvala, da sem mi to povedal, ne. Ne smemo biti le skromni, ker smo samo mi, ne. Ker smo tako. Samo mi. Ker smo samo mi. Nič druga nam ne preostane. Ja, hvala vam, zelo sem vam hvaležen za tole. Res, krasno, krasno. Enako. Ja, super. Gospa Mija se je oglasila, ne. Mijo smo preklicali in zdaj pa Mija je prišla. Kje pa je gospa Mija? Ja, jaz sem tukaj za Zoomom, tako, cele dneve. Na Zoomu je cele dneve, gospa Mija. Kako živite vi? Prosim? Kako živite, nam povejte. Super. Jaz sem drugač študentka na ZDŠ-ju, tako da verjetno veste, kako je. Zelo dobro. Kjer letnik ste? Drugi? Drugi. Bravo. Lansko leto smo se srečevali. Ja. Tako da se mi zdi... Zelo zanimivo pozvati, kako se v bistvu neka skupnost trenutno povezuje. Prej nisem vedela, da se lahko to povezuje. No. Je pa zanimivo, tudi doma je bilo treba naučiti od Zooma do YouTube-a vse. In so se vaši starši vsega naučili, ne? Ja. Naš oče se kar pridno angažira in ga zanimajo stvari, potem pa vadimo 2-3 dni, pa gre. Zdaj se zna že v glasi, zna se unmutat, zna se pokazati. Bil je prej tukaj, zdaj je šel. Bravo. Od kje vam ta čustva na globina, Mija? Ja, ne vem, verjetno od našega faksa. Ne, vi ste to tja prinesla najbolj, ne? Imate neko globoko intuicijo, da ga sploh tega ne bi študirala, ne? To je res, ampak da. Se pa marsikaj tudi tam naučiš, predvsem ene strpnosti. Tam odkriješ stvari, kdo si, ne? Drži. Imate neko inteligenco, neko čustvo na globino, da ga se sploh ne bi za ta študij odločila, ne? To je krasno. Lepo vas je videti. Krasno mi je. Hvala, da smo se srečala, ne. To sem pa prav vesel. Lep večer, ne. Lep večer, ja. Kdo je še tle, ki bi rad kaj rekel? Hvala, Mija. Matej. Je Matej tle, ki je? Matej. Ema. Podlesnikovi. Hrastnikovi, to so krasna imena, ne? Pa Neža in Jelka, pa Stanko, pa Ivica, pa Hajdi, Rezika, Nevenka. Vsi so se skrili, samo gospod župnik je še tle.
Pa Simon je tle. Simon, aj, kaj boš te rekla, Simon? Dobar večer. Ej, to pa je lepo, Simon. Dobar večer. Nismo vedela, se naj vklopim, ali neko ste nam že poklicali, sam pa smo rekla, se ne bomo mogla izmuznati, kar tek. Sta pa fajn človeka, ne? Kako živi ta vedba? Ja, v redu, no, zdaj smo glih v bistvu frišno postali mozirjani. Tako, to ne mora vsakrat. Se selili in smo navdušeni na tem, kak je aktivna župnija. Vidimo, evo, pol desetih, ob desetih zvečer nas je 100 gor na Zoomu, neverjetno. Ja, to pa smo mi, to pa smo mi. Jaz vsak mu rečem, vse posod jaz povem, da sem iz Savinjske doline, vsak mu povem, da vsak ne more biti Savinjčan, ne? Mozirjan pa sploh ne, ja. Sta poročena? Ja, ja. Občasa. Teče, četrto leto, ja. Četrto oziroma leto. Peto teče, ja. Ja, ja, ja. Ja. Glih kar se je otrok že zdaj jokat začel tek, da najbrž bo en od naj mogel ukrepati. Tak, da jaz bom šla, možda nekaj lepega še povedi. No, no, povejte vi, kdo je tale vaša žena, no? Ja, tale moja žena je en res tak zaklad, ki mi ga je Bog poslal. Ja, bravo. Upam, da sliši to, kar govorite, ne? Ja, bom malo bolj na glas povedati, sem bom še pa drugega otroka zbudil. A ja, se upravičujem, ja. Ne, se se hecam. Ja, ne, res. Se mi zdi, da veliko stvari sploh še ne vem, zakaj me je Bog poslal, no, še odkrivam. Predvsem pa se mi zdi, da je največ to, no, da skupaj rastema, pa skupaj grema tja gora, ne? Ja, krasno. Na najni poti. Kdo ste pa vi? Aha. ja, jaz sem pa drugače, kak bi se opisal, mož, oče, drugače po izobrazbi sem, matematik, delam v Mariboru, tako da zdaj imam še to, sem hvaležen, da se mi ni treba voziti. Vsak dan v bistvu 2 uri prihranjen, tako da iz mojega vidika sem res zelo hvaležen za tole krizo, ker tudi oba z ženo lahko doma skupaj delama. Če ne druga mama te trenutke, ne vem, za pol minute v dnevu, da se objamema, da se pogovorima, kaj nasmejima, tako da. Ne, verjetno ste. Je včasih, no, ker malo hudo, se mi zdi, da mi je preč fajn v tej krizi, no, ker veliko kdo trpi in potem poskušam tudi se spomniti na druge, pa na ta način recimo malo deliti to, kar mi dva doživljava z drugim, ja, ne, v tem času. Ste se odločili, da se v tem je dobro, ne? Ja, ne vem, ja, najbrž. To so odločitve, jaz sem vam zelo hvaležen, da tole pripovedujete, škoda, da je dama morala iti, ne. Ampak to so te odločitve. Da se lahko zamenjamo še malo. Da se odloči, da se boš imel fajn, veste, to so ne take temeljne življenjske odločitve, ker vsi se odločijo, meni se kar odloči, da se sploh ne bodo imeli nikoli fajn in bodo jamrali celo življenje, ne. In bo jim grozno, in jim bo grozno, in jim bo še grozno. Prav, kakor da si zasvojen s to grozo, ne. In mlade se pa odločite, dobro se vam imela, ker je to najin čas. In to je najlepši misjon in sem vam zelo, zelo hvaležen za tele besede na svoj vsakmo od vas, ne. Se bomo imeli fajn, ne. Super, hvala vam, ne. Vse blagoslove v Mozirje, ne. Vse blagoslove v Mozirje. Hvala. Ok, hvala vam. Ja, Nevenka je tle končno prišla gor. Kdo pa je ta dama, naša Nevenka? Dobar večer. Kdo je ta dama? Se čujemo? Ja, jaz vas zelo dobro slišim. Ja, jaz sem pa iz enega prelepega kraja, tudi blizu Mozirja, tako da problemov s preživljanjem prostega časa trenutno ne hodim v službo, nimam, ker me obdaja narava. Bravo. To ja. Ste tam res ve lahko hvaležni in veseli za to, ja? Ja. S kom pa živite vi, gospa? Živima s hčerko pa s partnerjem, ampak večino časa smo same, ker dela v tujini. Ja, tako da.
v bistvu pa tale korona naj je tudi bolj zbližala. Enako, kot je že prej sta Jožica pa Janez rekla, se tudi mi dve igrama, čeprav je že tudi je najstnica, igrama te namizne igre. Koliko je stara? Koliko je stara? 14. Bravo. 14 let. Plus tega pa tudi dost, kad sem naredi, da zdaj opažam, da pomislim na ljudi, ko prej nisem in to naredim tudi tek, da jih pokličem po telefonu, večinoma bolj, ko ne sorodnike, jih vprašam, ko so že starejši, kak je zdravje, če kaj kakšen rabijo. Kakšen blagoslov ste vi, kakšen blagoslov ste vi, Vse, se mi zdi, da... Ja, bravo. Ja. Je kar nekaj dobrega, tudi res ponese ta korona. Meni se zdi, da prej kar tisti čas, pa gremo sem, pa gremo tja, a ne, pa greš na uro, pol pa se to nekot ustavi, pa se poglobiš bolj v sebe, a ne. Pa kako dobro delo praviš. Ali vaša hčerka bo hotla od vas dobiti vse tist, kar vi niste od svoje mame? To je napredek, a veste? Ja, upajmo. Vse tist, kar vi niste od svoje mame dobili, otrok hoče od vas. Posod je tako, ko mami tisto da, se obje osrečta, ne? Ja. Res, včasih mi ljudje reče, jaz ne moram ubijeti otroka, ki mene mami ni nikoli ubijela. Zdaj, če ja točno popoveš, natančno kaj rabi, ne? Mm-hmm. Pa natančno veš, kaj rabi tvoja hčerka, ne? Ja, res. Daj je to, ne? Daj je to. To so leta, ki res naredijo čudeže imeti mamo. Ja, nikoli, ja, povedaj. Nikoli prepozno. Ne, ne, mama se pa vedno. Tudi na grob reči. Tudi na grobu ne piše tukaj počiva gospa, ampak piše tukaj počiva moja mami, ne? Ja, točno tako. To so pa res, to so svete stvari, to je nekaj, kar ostane, ne? Hvala, gospa Nevenka, super, ne? A je še kdo tle, ki bi, ure, bo 10, ne, se bom, če pa če dalje fajn, če dalje boljši na formu prihajam, ne? Kaj, gospod Župnik, kaj boste, kaj boš rekel? A, tam vidim enega poba, Medarda. A, Medarda. Pa naj kaj pove, ker ima nekaj zanimivih stvari. A, to bi pa tudi jaz razmišljal, ja. Ja, sem brežovnik. A, lepo. Sem brežovnik. Ful zanimivih stvari zdaj med korono se mi gre ne dogaja, no. Sicer nisem poslušal vašega predavanja, ker sem še nekaj za fak. Vas pa redno poslušam. Kaj boš to delal? Pa so Ljubljan. Ja, v Ljubljani vas pa ob sredah redno poslušam. Danskih maša. Hvala, hvala. Upam, da bomo kmalo spet skrb, ker to pa pogrešamo zdaj na mrtve, ne? Ja, je bilo kar fajn, no, tako da se upam, da bomo čim prej nazaj. Drugeč pa, no, lahko povem, da skauti zdaj, ker aktivno probamo delati, tako da skrbimo, da tudi mi ne zgubimo stika. Mladinska skupina tudi v muzeju Laufa, so tudi ti vabljeni, ko še niste, ko se počutite mlade, o petkih. to je pa to, no, v glavnem študiramo. Kaj pa študirate? Kaj arhitektur. Vi ste pa zelo inteligenta, ne? In ustrajen, za arhitekturo moraš imeti in inteligenco, in ustvarjalnost, in ustrajnost. Ja. tam moraš garati, tam moraš vsak dan nekaj delati, pa imeti na vse. Če te ni slišal, da se Ato zdele po prstih toče, da je to vse njegovo maso. Vse njegovo maso. Pa gotovo, gotovo, da so njegovi genije, ampak v šolo hodite pa vi. Ja, ja. Fantastično je. Ponosen na vašega očeta, na vas pa sploh. Je krasno, krasna arhitektura pa je nekaj, ja, to ste res inovatori, ne, kolikanje ustvarjalnosti mora biti v vas, imate smislu za detajle, da delate domove. Ja, sam da bomo do konca doštudirali, no, ja, to je važno. Jaz sploh ne dvomim o to. Imate ja. Energija dost, ja. Hvala, super, da ste se oglasili, to sem pa zelo vesel, ne. Zelo lepo, ker to Mavrico smo že prej videli tam zade, ne? Zdaj smo zdaj pa Orang vidimo, ne? Ja, prejšnji teden smo bili na morju, zdaj pa je videti Mavrico tu. ja, lepo. Super, hvala, lepo, da ste se oglasili. Lep večer, ne? Hvala.
Lep večer. Kdo se bo še prijavil na soj? Smo bili kar aktivni na soj, a ne? Ja, seveda. Se je nekaj še tukaj. Kristjan, me toliko hvala, da mi je nerodno, ker moram dodati, da sam tega ne počnem. To počnemo, nas je kar veliko zrovom pri tem misijonu. A, super. Ekipa to dela, tako da se zahvaljujem celotni ekipi in vsem. No. Je pa res, kar praviš, odločiti se moraš, a ne? Uh-huh. Jaz sem se odločil, da bom še naprej župnik, a ne? Bravo. Lahko bi bil pa dopustnik, ampak tak se mi zdi boljše, tudi meni je lepše tako. Sigurno, smo ti hvaležni za to odločitev. Ja, hvala tebi, sem pa hvaležen, da si se odločil, seveda, da si danes z nami, a ne? Tako. Ste moji ljudje. Kljub se gneči, ko imaš, si rekel, da imaš jutri 8 ur predavanja. Ne? Ni problema. Torej, hvala pa, a bi nam dal na koncu en blagoslov? Ja, z velikim veseljem. In očeta in sina in svetega duha. Amen. Naj nas Gospod varuje in blagoslavlja, naj razjasni svoj obraz nad nami, naj bo milostljiv, naj bo vedno z nami, nas blagoslavlja v naših najtežjih trenutkih in nam daje upanje in vedno znova poklanja svojo ljubečo roko, blagoslov in očeta in sina in svetega duha. Amen. Lep večer, hvala vam. Zelo, zelo, zelo sem vam hvaležen. Ne? In gospodu župniku pa itak, da me je povabil. Lep večer in se vidimo.